skupinsko razstavo v galeriji Kurna sem zbral naslov Meantime. Ponuja dvojno razumevanje, zato se mi je zdel pač ta naslov na nek način zanimiv. Po eni strani vsebuje frazo in the meantime, kar v angleščini pomeni pač med tem, in se referira na obdobje zadnjih 2-3 let, v katerem smo večino teh slik ali nastale, ali pa sem jih jaz na nek način zapazil, opazil in si jih zapomnil. Se pravi, omeji obdobje časa, ko smo bili pač v karanteni, ko je bil pač korona, ko je bilo vse skup zaprt. Po drugi strani pa meantime pomeni tudi slabi čas oziroma slab čas, ki ga tudi lahko na nek način povezujemo z tem obdobjem zadnjih 2-3 let. Zakaj angleški naslov? Bolj, ko sem gledal te slike, bolj sem imel občutek, da se je v slovenskem slikarstvu v zadnjih letih zgodil en prelom, en premik in slovensko slikarstvo postaja vse manj slovensko in vse bolj internacionalno, se pravi mednarodno. In tudi jezik umetnosti ali pa likovne umetnosti, mednarodni jezik je pač angleščina, ne? In se mi je zdel, da v tem smislu odgovarja pač delom, ki so bila izbrana za to razstavo. Jasno je, da pač je to pač moj subjektivni izbor. Gre za dela, ki sem jih videl, našel ali pa razstavil v galeriji Kurna v zadnjih parih letih in so name na nek način pustila en poseben vtis, ali pa so se mi zdela na nek način zanimiva in v duhu tega, da bi jih rad na konc leta še enkrat zbral vsa ta dela in jih pogledal, jih imel na kupu, preden grejo svojo pot, svoje življenje, sem naredil to razstavo. Ta razstava na nek način je nadaljevanje razstave izpred 3 let, ko sem naredil Apokalipsa 2020. Tam na tisti razstavi, ne, je bil ključno vprašanje, ki me je zanimalo vzpostaviti dva pogleda na slikarstvo. Se pravi klasičen pogled in pa sodoben pogled na slikarstvo. Klasično slikarstvo pojmujem kot procesualno slikarstvo, ki se gradi pravzaprav verjetno iz skice, a ne, kjer gre slikar v nek proces, se mu slika gradi, se mu ruši, a ne, v tem procesu, ampak ključen moment je pravzaprav ta naključje, ki se zgodi v tem procesu, a ne, in ta naključja pravzaprav peljajo slikarja k novim odkritjem in novim možnostim pač v njegovem slikarskem pač razvoju. A ne. In potem imamo zdaj to, z novo tehnologijo imamo pač imamo to sodobno slikarstvo, kjer umetniki v večini primerov sliko naredijo že v računalniku in jo potem projicirajo in potem samo še praktično bolj izgotovijo, kakor pa pač je ta sam proces nastajanja slike je veliko manjši ali pa mogoče celo umanjka do določene mere. To je bilo pač temelj razstave Apokalipsa 2020. Tukaj na tej razstavi se mi zdi, če se ozremo po razstavi, vidimo, da so zelo različne avtorske poetike in zelo različni slikarski pristopi. Se mi zdi, da je danes v času konca postmodernizma, da je prišlo do tega, da lahko govorimo samo še v individualnem slikarstvu. Mogoče se je v teh 2 letih, ko smo bili zaprti, da so se na nek način slikarji obrnili vase in so potem ta njihov individualni osebni pristop na nek način je vedno močneje prihaja do
izraza. In zato se mi zdi, da je, da zdaj lahko govorimo bolj v nekem individualnem slikarstvu, intimnem slikarstvu, ne pa več toliko v tej nekem kolektivnem. Jasno, seveda se da določene stvari na nek način poenotiti ali pa spraviti na isti skupni imenovalec. Vse te slike nimajo samo pač enega veselja ali pa enega užitka, ampak v njih se dostikrat skriva tudi neka mogoče malo temačnejša ali pa malo bolj, kako bi rekel, grozeča občutja ali pa napovedi, tako da čeprav mogoče na prvi pogled izgledajo zelo vabljiva, barvita, komunikativna, ob bolj natančnem pregledu in bolj natančni analizi vidimo, da so stvari podtalno zelo drugače pravzaprav zastavljene in prav nič optimistične. Mislim, da je bil to tudi na nek način odraz tega časa, ki se je na nek način odrazil pač v tem slikarstvu. Ko bom čez dve, tri leta spet pripravljal nek pregled slovenskega slikarstva, mislim, da prihaja zdaj na prvi tir zelo močno pa nova tehnologija in to je umetna inteligenca in upam si danes trditi, da bo to novo orodje, ki ga bodo pač slikari uporabljali pri svojem delu. Tako da mislim, da bo v naslednji razstavi, ki jo bom pač pripravil, da bo po moje vsaj polovico del, ki bodo na nek način narejena ali pa pač s pomočjo pač do določene mere tudi umetne inteligence. Ne mislim, da bo pač zdaj umetna inteligenca slikala, ampak mislim, da bo umetna inteligenca pomagala umetnikom odpreti določene smeri ali pa domišljijo v njihovem ustvarjalnem procesu in v tem smislu se mi zdi, da lahko pričakujemo pač kar velike spremembe v prihajajočih letih. Na razstavi je 13 slikark in slikarjev, prav tako jih je bilo 13 na razstavi izpred 3 let Apokalipsa 2020. Razstavljajo ravno tako profesori iz akademije, kakor tudi pač njihovi študentje. Nekateri so prišli ravno kar z akademije, nekateri so še na akademiji, tako da izbor ni bil niti se nisem umil, da bi bil pač akademski, niti to so stvari, ki sem jih na nek način videl, ki sem jih našel ali na drugih razstavah, ali v ateljejih, ali na Facebooku, ali na Instagramu. Seveda večino stvari pa je bilo pač do določene mere razstavljeno tudi v Ikurni. Na eni strani je bilo merilo neka kvaliteta, in pa seveda jasno neke osebne preference. Stvari, ki so me na nek način so se me dotaknile, so se mi zdele drugačne, so se mi zdele zanimive in stvari, ki se ne ponavljajo. Mislim, da je slovensko slikarstvo v tem trenutku v nekem razcvetu, da je živo, da ima neke zanimive poglede, morda so pač kuratorji iz tujine malo bolj kritični do slovenskega slikarstva, saj s temi, ki se jaz pogovarjam, nekako niso preveč navdušeni, no. Ampak vsem na tej razstavi se mi zdi, da so vedno najdeli vsaj ene 3 dela, ki pa so se jim zdela pač zanimiva in vredna pač razstavljati tudi pač kjerkoli po svetu.